Ponedeljek je, dobro jutro, jaz imam glas nazaj. Vsaj veliko boljše, kot je bilo, tam v višave gor ne morem iti. Ampak ja, govorim lahko normalno, which is super great. Zdaj sem si glih naredila banančino, I don't know. In ga imam v tem leta novem lončku, ko sem ga kupila zadnjič na Makonu, Gryffindor. Oziroma no, gor je grb od Hogwarts, ampak je rdeč, tako da je pač Gryffindor. Zdaj, kaj druga sem še kupila na Makonu, letos nisem nekaj ful velik, zato ker naj povem, da sem ful razočarana na tem, koliko sem imela posneto, ker sem si letos rekla, da bom imela snemavca. In that didn't turn out so great. Pač zaupam drugim ljudem, da bojo naredili stvari namest mene in pol jih ne naredijo in pač, yeah, I don't know what I was expecting. Tako da čakamo na drugo leto, da bo pač boljše in da bo vse pod mojim nadzorom in da bom pač jaz snemala. Anyway, kaj sem kupila? Prva stvar, ko sem jo kupila, so bile dejansko sladkarije. Prvo je bila tale sladkorna pena, Dr. Pepper. In je ful ne morem se odločiti, ali mi je ful všeč, ali mi je ful ni všeč, ampak jo ful jem. Tako da, očitno mi je všeč. Pa naslednja stvar so pa tile bomboni, Warheads, Chewy Cubes. In so tudi ful dobri. Kaj drugega pa sem še? Mislim, da sem dobila še obesek za ključe, to še imam. Pač letos ful nisem hotla nekaj velik zapravljati, ker... Ja, v glavnem. Dobila sem obesi zaključe Snitch iz Harry Potterja in je ful cute. Zdaj pa se video iz Makona se eksporta, zato da bo lahko pol ob 4 gor. Grem jaz zdaj počakati, da se to rendera, zdaj bom verjetno, ne vem, pisala scenarij za video o Apple, ker to prije kmalo. Ne vem, a bo med vlogmasom, a bo pol po novemu letu. Ker bi rada naredila konkreten video o tem in mislim, da mi v vlogmas ne bo ratalo dati tega. Wow, svetloba, damn. About today, kaj sem dan sploh delala? Ja, ne, zaditala sem video iz Makona. Moj glas je že skor čist nazaj. Drugo sprem sem na službi. Sem pa dobila paket. Dobila sem novo lasuljo, ko bi jo v bistvu mogla dobiti že, ne vem, mislim na 13-ga. Zato, da bi jo lahko imela na Makonu, zato ker je pač načeloma Rogerjeva lasulja, ampak sem jo dobila prepozno, pa... Oh well, bo pa za drugič. Ne da se mi je zdaj ladevat še enkrat gor, tako da bo tukaj lebo ena slikca, kak zgleda. Ja, pa dobila sem še eno pošto, dobila sem eno pisemca in ga moram zdaj odpreti, tako da... Mislim, da vem, od koga je. O, kako je lepo. Majhne stvari so tiste, ki štejejo. Poljub in objem, majhna pozornost, kava ali čaj. Sprehod, preživljanje Božiča s svojimi najbližjimi. Te majhne stvari nam dajo zagon, moč in energijo. Nas razveselijo in naredijo dan lepši. Naj bo čim več majhnih pozornosti v vašem življenju. Najlepša hvala za pomoč pri promociji knjige Vesel Božič, Urška. Predstavila sem knjigo Zgodbo mojega življenja in je res top knjiga. Še vedno da je pa daj kaj napišem zravno, tako da je res fajna, tako da Urška hvala. Drugač pa mislim, da moram odgovoriti na vprašanje, ker že ful dolgo tega nisem. Nekdo je napisal, da bi ful rad videl mojo kolekcijo Apple-ovi škatlc in pol jaz začnem snemati in opazim, da sploh nisem snemala, tako da moram še enkrat povedati. Glavno povedala sem, da tule zadi so knjige, to sem vam pokazala že v moji kolekciji knjig, tako da tega ne bom še enkrat. Pol prva stvar, ko imam tule, je tale moj ovitek iz Gizmo, tale ob 10. obletnici iPhona in je pač the original iPhone, ampak je phone case za 10. in je full cute, pač best thing. Gor je pop socket, to smo tudi že videli. Tule je moja škatljica od iPhona, od maminga iPhona, iPhone SE, SE, whatever. Sem jo zaplenila in pač dala na mojo polico. Naslednja je tale od mojega iPhona 10, which I love, best phone ever. Moje AirPodsi, notor drugač, oziroma, ja, dejansko vam pokažem. V vsake škatli, nimam praznih škatli, v vsakem škatli imam neki. V tele imam ovitke, ko sem jih dobila iz MyCase-a, tako da jih pač tule noter shranjujem in pač jih dam ven, ko jih uporabljam. Pa račun še imam od mojega iPhona. Mislim, da imam in mu dejansko nimam nič. Pa tule, kjer imam AirPods, imam v bistvu take drobne stvari, not imam USB, trzalce za kitaro, pa moje kartice, SD kartice. Potem imamo škatle od ovitkov,
ko sem jih tudi dobila pač z gizmata. In moj Apple Pencil škatljico. Pol naprej je moj pencil. In je na tudi stojalčku gor, zato ker se pač fila, ker to sem tudi dobila od gizmata in sem naredila video o tem. Potem imamo tole Buzz Lightyear iz Toy Story, zato ker pač Toy Story je naredil Steven, I like that. Potem je tole Krtek Castiel. Zadnje je pa še škatla od iPada, tako da ja, to je načeloma to. Pa imam pa še škatlo od MacBooka, je pa tam, zato ker je v bistvu uporabljam, kadar pač uporabljam računalnik na posli, zato da ga dam gor, zato da se pač, da gre luft skozi ventilatorje, ker pač. Mislim, da je to za mojo polico, pač nič posebnega, gor imam še fulenih stvari, ampak niso nič takega. Zdaj v zadnjih pari videj nisem odgovarjala na vprašanja, tako da pač tudi tetmo ni bilo nekih vprašanj. Za naprej pa upam, da mi bo ratalo čim več pač spet smel govoriti in odgovarjati na vprašanja. Da se grem pa jaz make-up spucat, pa grem gledat serijo The Woman in White, ker je ful dobra serija. In jo priporočam vsakmu, ko je ful fan Bena Hardija, ko je bil zelo v Bohemian Rhapsody. He is amazing. I'll go now. Se vidimo jutri. Ciao. Yes, it's Christmas, thank God it's Christmas. One night.